Ja sem Kaja in danes sem se odločila, da posnamem, poskušam pokice. Slovenska znamka, 5 okusov je, ki se prodajajo v Spar trgovinah. Tome čekam, da probam. Ker zraven čokolade, dobro in čipsa in smokija, so kokice tiste, ki jih res obožujem. Velike, okrogle in hrustljave kokice z različnimi okusi. So brez barvil in arom, so ročno narejene, počene so na zraku, so brez olja in imajo manj kalorij. Smo Alen, Maja, Špela in Uroš. Naša zgodba se začne avgusta 2016 s spontano odločitvijo, da se skupaj odpravimo na kratek vikend oddih. Uroš in Alen so takrat šele spoznata. Uroš gotovi, da je Alen s svojim gastronomskim znanjem in izkušnjami prava oseba, s katero bo delil vseje o kokicah. Po vrnitvi domov se sestanemo in odločimo, da bomo na slovenski trg postavili prve prave gourmet kokice. Od takrat naprej vsak naš prosti večer rezerviran za testiranje receptov in ustvarjanje pokic. Na podlagi mnenj prijateljev in družine izberemo 5 najboljših okusov. Ravno takrat pa izvemo, da se odpirajo prijave za drugo sezono projekta Štartaj Slovenija. Oblite so z raznolikimi okusi, ki jih naredijo še bolj hrustljave in slastne. Narejene so ročno in brez umetnih barvil ter ojačevalcev okusa. Te kokice sem probala, torej za belo in črno čokolado in so mi bile všeč. Zdi se, da je kar mala pakunka, 120 gramov ni dosti. 100 gramov čokolade, to ni nič, to pojem v 2 pajsih, ne. Se mi je že meni na začetku zdelo, da se ful ne splača, da mislim, da so 2,5 €. Tisti velikanski pok kokic za 70 centov, ampak to kokice, ki jih ne moreš pojesti vse. Jaz ko sem poskusila enkrat te čokoladne kokice, sem bila tak, to bo takoj zmanjkalo. Z čokolado so, pa kokice so, to mi jaz tako pojedla. Jaz mislim, da sem jih imela za 2 filma. Pač 2 dni, 2 filma vsak večer. Moš jih toliko pojesti. Zdaj se mi zdi, da je količina prava, koliko se pa zdaj to nekomu splača, koliko še prijatelje k sebi mora že 3 pakete vzeti, pa ne vem. Vsak pa bi mogel probati te kokice, so z različnimi okusi. Zdaj bi jedel čokolado pa kokice, človek moš to združeno. Zdaj bi jedel to povsem, jaz ful bluzim. V glavnem, gremo kot probati. Te kokice s čokolado bom še enkrat probala. Njama. Vrije, da niso taka neka posebna čokolada. No, toliko na grenko potegnem, ampak vseeno. Ja, to imamo radi. Moram to pesti. Ta paket, res da je, čokolado in belo čokolado bi ocenila za 5. 5 točk, 5 zvezdic, 5 sončkov. Sigurno ta paket si bom še kupila in ga jedla zraven filma. In koma čakam danes večer. Drugi paket kokic je karamela in arašidovo maslo. Karamelo imam ful rada, arašide imam rada, arašidovega masla pa ne. Tako da bi tiste mandlje z karamelo jedel, ko jih prodajajo v božičnem času. Obravice dobre so. Tiste čokolade so bolj sladke, te so bolj ful potegnejo na te arašide. Ful je kus tega, kaj mi mogoče ni toliko všeč. 3 točke, 3 sončki, 3 medvedki. Ok, tega paketa se danes najmanj veselim. Nijem rada jabolk z jabolčnim štrudlom. Predvidevam, da ima ta jabolčni štrudel tudi cimet. Nič jabolk ne čutim, čutim samo cimet. To je za mojo mamo. Jedla po moje bi jih, kupila pa si po moje tega paketa ne bi, rajši ti si s čokolado. Moja mama jih bo zmazala po moje. Jabolčni štrudel pa dobi 2 točki, 2 metulčka, 2 rožici. Zdaj pa še kino kokica. To pa vem, da je dejansko 70 gramov, ampak ful več zgleda. Ne vem. Šta je nekaj notar? Maslo je, ne? Maslo je, ja. Zdaj čuta je ful slana, čuti sam maslo. Kokica dejansko, ko si jih kupiš v kinu, ti pa v škatle ostane, prineseš domov, pa jih čez 2 dni poješ. Ko so že malo tak, niso več hrustljave. Še na nekaj me spominja. Na gris me spominja. Dejansko je po gris. Dobijo 4 točke, 4 sončke, 4 medvedke. Zadnji paket z slanino in dimljeno papriko. Sestavine. Vsebuje slanino, ni samo neka aroma slanine ali pa okus slanine. Tako da tega paketa kokic ne bom poskusila, zaradi tega, ker sem vegetarijanka. Ne je mesa, že 4 tone je mesa. Tako da tudi, če bi po moje bila samo aroma te slanine, mi po moje ne bi bilo dobro, ker sem se ful odvadila okusov. Ampak, za Ninota bo to perfektno. Vem, da ni božič, ampak jaz živim v teh polovrih. Jaz upam, da ti je bil video všeč.
se mi zdi, da se včasih splača dati evro več za nekaj bolj kvalitetnejšega. Če ti je bil video všeč, ga všečkaj, naroči se na kanal, pod komentar ne vem, mi napiši, če si prav kukice, kjer so tvoje najljubše. V glavnem, lahko mi sediš tudi na mojem Instagramu, na Snapchatu, na Facebooku. Na Instagramu sem dejavna res vsak dan, za storije, z novimi slikami. Lahko mi pišeš na privat sporočilo, odgovorim na vse, tudi na komentarje vse odgovorim, tako zato sem vse najbolj zapovedala. Se vidimo v nedeljo, do takrat pa fajn se mej, čau čau!